Še malo, pa bo po dnevih posta in svetega molka po naših cerkvah in svetiščih spet zadonela ena najlepših melodij, vstajenska aleluja. Potem, ko je Jezus šel skozi temo izdajstva in zatajitve, ko je šel skozi temo zapuščenosti od najbližjih, ko je šel skozi predstavo sodnih oblasti svojega časa in skozi zasramovanje množic, potem, ko je šel skozi muko križevega pota in skozi razpetost umiranja, potem, ko je šel tudi skozi zapuščenost od očeta in skozi neusmiljeno dokončnost groba, je v prvem svitanju velikonočnega jutra vstal iz groba. To je temeljno oznanilo krščanstva. Jezus je umrl zaradi naših grehov in je vstal zaradi našega opravičenja. Jezus je umrl in živi. Zato ne moremo in ne smemo zanikati hrepenenja po vstajenju in življenju, ki ga nosimo v sebi. Ne smemo utišati želje po izpolnjenosti, po kateri kriči vse naše bitje. Vstajenje ni utvara in izpolnitev ni privid. Večno življenje ni fatamorgana nesrečnega človeštva, ampak je dar, ki nam ga s svojim vstajenjem prinaša Gospod Jezus Kristus. Vabim vas, dragi dobri ljudje, ki ste žejni življenja, da v teh dneh prisluhnete Jezusovim besedam učencu Tomažu. Ne bodi neveren, ampak veren. In kakor je Jezus premagal trpljenje in smrt, smo tudi mi poklicani, da se borimo proti trpljenju in spoštujemo umiranje, saj umiramo zato, da bomo vstali v življenje. Vsem voščim blagoslovljeno veliko noč. Vi, ki ste bolni in trpite, naslonite se na Jezusa. Vi, ki ste zatirani in izkoriščani, ozrite se na Jezusa. Vi, ki ste preganjani, oklenite se Jezusa. Vi, ki ne vidite smisla življenja, zaupajte v Jezusa. Vsi skupaj z Jezusom stopajte proti odrešenju in vstajenju. Blagoslovljeno veliko noč želim tudi Slovencem po svetu. Naj skupaj z nami pojejo vstalemu. Blagoslovljeno veliko noč tistim, ki boste na ta dan delali. Naj bo vaša požrtvovalnost del Božje skrbi in nežnosti do človeka. Radostno praznovanje Jezusovega vstajenja voščim tudi našim sestrskim cerkvam. Vsem kličem, Gospod je vstal, zares je vstal. Aleluja.